Spoštovani slušalci, slušatelji Univerze za tretje življenjsko obdobje iz Celja, spoštovani slušatelji Društva Univerze za tretje življenjsko obdobje iz Škofje Loke in spoštovani vsi moji prijatelji, ki ste se danes odločili, da se skupaj z menoj sprehodite po enem izmed slovenskih biserov, to je Cerkniško jezero. Nekaj minut, mogoče dve, vas prosim, da bomo še počakali za nocojšnje predavanje, ki je, če se ne motim, prvo za slušatelje Društva Univerze za tretje življenjsko obdobje iz Celja. To društvo deluje v okviru osrednje knjižnice Celje in vesela sem, da sem tako kot že nekaj let prva predavateljica v mesecu januarju, nekako odprem sezono predavanja, s tem, da je seveda letos prvič, da predavanje poteka preko platforme Zoom in se na žalost ne morem odpeljati v Celje. Jaz vas bi prosila tiste, ki ste mogoče prvič oziroma prvič uporabljate aplikacijo Zoom, če ne morete oziroma če ne najdete ikone, s katero utišate vaše mikrofone, jaz sem vas deloma že utišala, da to storite, ker sicer vsi slišimo, kaj se pogovarjate, potem slišimo, če vas bo kdo klical po telefonu, to so take zabavne stvari pri Zoomu. Nedolgo nazaj sta se en zakonski par celo prepiral, no, potem smo ga nekako utišali, tako malo za šalo, malo za res, ampak to se dogaja. In tudi boljši prenos bo, lepše fotografije boste videli, tudi če ugasnete vaše kamere oziroma pritisnite na ikono, na kateri piše stop video. Takole, sedaj nas je 65 prijavljenih, včasih verjetno kdo pozabi ali pa povezave ne delujejo, pa bomo počasi začeli z uradnim začetkom. V naši sredini lepo pozdravljam vodjo Društva Univerze za tretje življenjsko obdobje, Kristijana Koželja. Kristijan, dober večer v Knežje mesto. Dober večer iz Celja v Badno polje. Lepo pozdravljeni vsi, najprej seveda gospa predavateljica Alenka Weber, jaz sem univerzo prevzel tik pred novim letom, tako da mi je recimo ta podatek, da ste vedno začenjali predavanja nov. Sem pa zelo vesel, da smo to tradicijo ohranili in upam, da bomo ohranjali še naprej. Ja, takole, meni je žal, da vas ne morem pozdraviti osebno. Situacija je, kakršna je, poznamo jo in lahko vsi samo upamo, da jo bo čim prej konec. Tako da, takole virtualno se bomo danes sprehodili ob in po Cerkniškem jezeru. Jaz sem zelo vesel tega in upam, da boste kljub vsemu, kljub temu, da se ne moremo videti v živo, zelo uživali, da vam bo zelo fino. Bi pa jaz kljub vsemu, čeprav smo šele na začetku tega predavanja, ker se bom moral malenkost pred koncem zaradi nekih drugih obveznosti izključiti, tudi vse povabil že na naslednje predavanje, ki bo v, se pravi, danes teden, tudi na Zoomu vse bomo še napisali, in sicer bosta docent dr. Gregor Gunčar z filozofije z fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo ter dr. Miha Simoniti iz Splošne bolnišnice Celje spregovorila o novih cepivih proti COVID-u. Mislim, da bo eno zelo zanimivo in aktualno predavanje. To je bil zdaj samo napovednik, zdaj se pa seveda vas vabim, da se posvetite temu sprehodu ob Cerkniškem jezeru in upam, da se zelo, zelo kmalu vidimo tudi osebno
v osrednji knjižnici Celje. Lepo se imejte in nasvidenje. Kristijan, hvala lepa, tudi vi. Jaz upam, da nam letos uspe katera od že načrtovanih strokovnih ekskurzij z vašimi slušatelji. Vsako leto smo se v mesecu maju odpravili skupaj, kar s tremi avtobusi, in za pretekli maj smo imeli v načrtu Tržič, Radovljico in Kropo, ampak žal je to odpadlo. Torej, dober večer iz Babnega polja, moje ime je Alenka Veber. Danes je v Babnem polju prijetno, sijalo je sonce, nimamo tistih minus 20 stopinj Celzija. Na mojem hribu, kamor grem vsak dan, če se le da, je bilo celo plus 6, ampak mi se bomo danes odpeljali, odpravili, kakorkoli že, na Cerkniško jezero, malo tudi se bomo povzpeli. In tik preden sem prižgala računalnik za nocojšnje predavanje, sem dobila tudi po elektronski pošti novico naše knjižnice, ki je knjižnica v Cerknici, torej Jožeta Udoviča, da je ravno v teh dneh izšla pomembna knjiga Baltazarja Hakeja, Orektografija Kranjske. To pomeni, da je pravzaprav to moje predavanje nocoj, lahko rečem, že malo zastarelo, oziroma vam ne bom mogla predstaviti ene izmed temeljnih literatur, enega izmed pomembnih verov, ki ga imamo končno v prevodu v slovenskem jeziku. Ampak upam, če bomo kdaj skupaj potovali, da bo to še priložnost. Naslovila sem svoje predavanje, to jezero se po kranjsko imenuje Cerkniško jezero. Tako nekje je seveda zapisal Janez Vajkard Valvazor in moji slušatelji vedo, da sem kar malo zaljubljena v tega popotnika, ki je imel kar 15 let časa v svoji ne tako dolgi življenjski dobi, da je prepotoval kranjsko deželo. Še več, našo Notranjsko je postavil kar na pomemben del zemljevida, namreč napisal je, da je pa jedro oziroma center kranjske dežele, da so Bloke oziroma Bloška planota. Ampak seveda pred Valvazorjem so bili že mnogi potohodci, potopisci, ki jim je domišljijo burila že sama misel na presihajoče Cerkniško jezero. Tako sem se odločila, da najdem nekaj zanimivosti o Cerkniškem jezeru ali drugače povedano. Skušala vam bom predstaviti Cerkniško jezero skozi zgodovino in današnji čas. Malo sem žalostna ob misli na svoje obiskovanje osnovne šole v Starem trgu pri Ložu, kamor sem se dnevno vozila. Namreč v 8 letih šolanja, pa tudi potem, ko sem obiskovala srednjo šolo v Postojni, da ne omenjam potem šolanja v Ljubljani, nikoli nihče nas ni peljal na Cerkniško jezero. Verjetno je bilo Cerkniško jezero preveč blizu, preveč na domačem pragu, no v zadnjem letu dni je pa ta podoba našega potovanja po Sloveniji malo drugačna. Ker naenkrat so tisti, ki so mogoče malo bolj glasni, kar se tiče razvoja turizma, pa ugotovili, da imamo v Sloveniji izjemno bogato deželo in da je čas za Slovenijo. To so taki pomembni slogani, reklamni slogani, pa pustimo to. Torej, Valvazor je jezero, večkrat se je odpravil do jezera, torej je svoje delo jemal resno,
tudi je nekje zapisal, da je bilo kar daleč iz Ljubljane ali pa celo iz Bogensperka se je verjetno odpravil in tudi pove, da je ta kraj, Cerknica, dobilo ime, kraj dobil ime po cerkvi. In pred vami je fotografija župnijske cerkve, sredi tabora stoji cerkev. Cerkev je posvečena Marijinemu rojstvu in če dobro pogledate, tukaj, kjer vam malo kažem z kurzorjem, to je del enega izmed največjih slovenskih protiturških taborov. Torej tudi okolica, majhen trg se imenuje tabor in na južni strani fasade je tudi zidana plošča z letnico 1472 in na tej plošči piše, da so v Cerknico prišli Turki ne samo enkrat, ampak prav letnica 1472 je pa letnica, ko so Turki dodobra uničili, vzeli življenje tukajšnjim prebivalcem. No, toponim kraja izhaja iz besede cerkvica, tako razlaga Janez Vajkard Valvazor. Še ena zanimivost, če greste kdaj v Narodno galerijo v Ljubljani, boste v njej videli razpelo, eno izmed najstarejših razpel, za katerega piše, da je to notranjsko razpelo, ker se točno ne ve, iz katere cerkve je na Notranjskem. Takole, podobe cerkniškega jezera so skozi vse štiri letne čase različne in pravzaprav, če gre človek samo enkrat na cerkniško jezero, mogoče ne začuti nič, ne prepozna njegovega ustroja, ne vidi meglic, ne sliši ptičjega petja. In ko se velikokrat s našimi gosti peljem, ker je to ponavadi so to starejše skupine, z avtobusom se peljemo ob jezeru, sta dve vprašanji najpogostejši. Kako veliko je Cerkniško jezero in kako je globoko? No in te mere so zanimale tudi Valvazorja in takole napiše, jezero je 6 milj oddaljeno od Ljubljane in obdano z ostrimi, divjimi in skalnatimi gorami. Če boste iskali v Google samo milja in potem približno zračunali, koliko je to do Ljubljane, bo ta razdalja premajhna, zato je treba preračunati v nemške milje. Torej, za Valvazorja, kot sem že dejala, je bilo Cerkniško jezero kar daleč. Sam pravi, da se je tukaj zadrževal velikokrat in kar je pomembno ne samo za Janeza Vajkarda Valvazorja. Če malo skočimo z našimi mislimi kam drugam, mogoče v Trento, tam po Trenti je hodil Julius Kugi, tako Valvazor, kakor Kugi, pa še kdo, so vsi zato, da so dodobra spoznali neko pokrajino, se povzpeli na visoke gore, so si najeli domačine. Ne, takrat verjetno še niso poznali turističnih vodnikov, ampak kakorkoli že, Valvazor je pa imel včasih mogoče malo tudi smole z notranjci. Namreč notranjci so mu povedali tudi nekaj, kar ni držalo ali pa so se malo šalili in tako naprej. Takole, gremo počasi naprej, da si boste lažje predstavljali, kje leži Cerkniško jezero. Torej, Cerkniško jezero je del Notranjskega Podolja. Notranjsko Podolje se začne na Planinskem polju in to je hkrati najnižje ležeče Kraško polje. Zaključi se Notranjsko Podolje
v podaljšku Kraškega polja, Babnega polja, že na hrvaški strani, torej med Babnim poljem in Prezidom imamo danes mednarodni mejni prehod. In Babno polje je najvišje ležeče Kraško polje v celotnem notranjskem podolju. In Cerkniško jezero je tudi del, oziroma bom tako rekla, v Cerkniško jezero priteče tudi reka Ljubljanica, reka sedmerih imen in reka sedmerih imen, ta njen vzhodni krak, izvira nikjer druge, kakor na Kraškem polju, ki sliši na ime Babno polje. In okrog in okrog Cerkniškega jezera leži devet vasi. In ko prebiramo danes slavo Vojvodine Krajinske, še vedno je aktualna, sama rada posežem po teh debelih knjigah. Namreč lahko odkrijemo, da je Valvazor ni opisoval, seveda moramo brati po temah, ne? Ni opisoval, kar se tiče Notranjske, samo Cerkniškega jezera, ampak nam podaja tudi neke zanimive podatke o krajih in pravi, naokoli leži kar devet vasi. Na fotografiji mojega prijatelja Ivana Kebeta vidimo simpatično vasico, gručasto vas, to je Dolenje jezero. Zadnja vas na severni strani Cerkniškega polja in v jedru oziroma nekako na robu gručaste vasi Dolenje jezero skriva ljubko cerkvico z kasetiranim stropom iz 17. stoletja. In ob visokih vodah, ob visokih poplavah Cerkniško jezero steza svoje prste vse do prvih hiš. In nemalokrat imajo potem domačini tudi težave in je treba skrbeti, da jih voda ne poplavi. Torej, v kraju je cerkev svetega Petra in Pavla in ko pridemo iz severno-zahodne smeri, torej iz Cerknice, je Dolenje jezero zadnja vasica, preden lahko začnemo res občudovati Cerkniško jezero. Valvazor pravi, da ima Cerkniško jezero oziroma okolica tri lepe otoke in res je tako in danes imamo tukaj blizu tudi vasico Otok, ki je edini naseljeni otok v Sloveniji. Nad Cerkniškim jezerom proti severu vzhodu oziroma bolj proti vzhodu pa se dviga Čarovniška gora, malo skrivnostna. Pravijo domačini, da tukaj še vedno domuje mati Uršula, torej pramati vseh čarovnic. Ampak, če hočete doživeti lep razgled na Cerkniško jezero, se je potem potrebno povzpeti peš, bodi si iz Cerknice, Martinjaka ali Grahovega. 1114 metrov ima slivnica. No in potem, ko se tukaj zberejo čarovnice, letijo preko Babnega polja, preko Vražjega vrtca na hrvaški Klek. In ravno ta gora, slivnica, čarovnica Uršula je pa tisto, kar mogoče kdo Valvazorju malo očita, češ, da je Valvazor verjel v čarovnice, češ, da je verjel, da iz jame skadulca letijo ob visokih vodah race in tako naprej. Ampak prej na začetku sem vam dejala, da so naši domačini nabriti in namazani vsemi mažami. Vprašanje, ne, ali je res to Valvazor verjel ali pa je to celo napisal njegov pomočnik. Namreč Valvazor ni sam napisal slave, imel je še nekega gospoda, mislim, da je bil nekje iz Nemčije, in izrecno, kar je Valvazor napisal, je potem tudi citirano v sami knjigi.
In kako dober opazovalec je bil naš prijatelj Janez, baron, baje se je sam poimenoval tako. Okrog in okrog je jezero zadelano, citiram Valvazorja, z gorami in nima drugega otoka ali pravega izhoda, kakor skozi nekatere luknje. No in Valvazor tudi pravi, da pravzaprav notranjci, cerkničani nimajo samo enega jezera, ampak je pod zemljo še eno jezero, kajti te vode po njegovem mnenju nimajo kam odteči. In res je, Cerkniško jezero je okrog in okrog obdano z gorami. Proti severovzhodu imamo Slivnico, proti jugozahodu pa se nad Cerkniškim jezerom lepo dvigujejo skoraj da neprehodni javorniki, ki počasi potem proti jugu preidejo v Snežniško gorovje oziroma se nekako ta strnen kompleks, ki je hkrati eden od največjih kompleksov strnenega gozda, zaključi ravno z Snežnikom in preide že v gorski koter. Med letoma 1684 in 1684 in 1685 se je Valvazor napotil velikokrat k nam, torej na Cerkniško jezero. Verjetno je prihajal v različnih letnjem časih. Na žalost je dnevnik, katerega je Valvazor pisal, lahko rečemo, da se je verjetno pisal kakšne zapiske, mogoče je pisal kakšen potopis, na žalost je to izgubljeno, ampak prav za eno jamo, za en izvir, to bomo videli pozneje, prav točno piše, kateri dan in datum je bil tisti, ko je Valvazor obiskal Cerkniško jezero. Mene osebno, tako naj bi tudi nekako izvenelo potopisno predavanje, me je vznemirilo oziroma tudi navdušilo dejstvo, ko sem malo bolj prebirala, kdo vse je obiskal Cerkniško jezero, da je pa naše Cerkniško jezero, recimo, čeprav ni gotovo, ali je to Cerkniško jezero ali morda Ljubljansko barje, ampak da ga je opisal oziroma je zanj vedel že Strabo, škilavi grški geograf, zgodovinar in filozof. Umrl je 24. leta pred Kristusovim rojstvom. Predstavljajte si, koliko časa svet že ve, da je nekje na Notranjskem neko žalostno, torej presihajoče jezero. No, ampak ta geograf ni bil edini, ki je obiskal naše kraje. Če ste kdaj obiskali slovenske Benetke, to je čudovito mesto v Vipavski dolini, Vipava, kjer je baje 7 izvirov, je na eni od stavb tudi spominska plošča in piše, da se je v Vipavi rodil Žiga von Herberstein, habsburški diplomat in potopisec. No, že pred Janezom Vajkardom Valvazorjem so potopisci, diplomati pisali o Cerkniškem jezeru in Valvazor omenja kar 37 del, naniza delo za delo, a ne? Ampak dobro, nam oziroma mogoče meni je najbližji Valvazor, zato ker je to že prevedeno in nekako lažje razumem. No in naš Herberstein, potopisec, pogledajte, kako je bil takole v zlati hali upodobljen, je dal neko podatke Wernherju, nemškemu geografu
In tako smo imeli prvo omembo Cerkniškega jezera že v 16. stoletju oziroma prvo upodobitev na zemljevidih. In tukaj pred vami je karta Cerkniškega jezera. Prej na začetku sem vam omenila, da je izšla knjiga Orektografija Kranjske Baltazarja Hakeja. No in tudi ta izjemna knjiga ima na koncu zemljevid. Pa potem smo dobili pred kratkim še eno bogato monografijo Notranjci, v kateri so opisane notranjske vasi in ponovno neka nova karta, pa pravijo, da še vedno ni vse pravilno narisano. Kakorkoli že, to je zemljevid iz 16. stoletja in eden izmed prvih prikazov Cerkniškega polja. Če dobro pogledate, boste videli, tukaj piše otok, potem omenja tudi dva požiravnika, zgoraj desno, ker se je pokazala puščica, to je požiravnik Kotu, in pa spodaj rešeto, to še danes poznamo. No, desno od kotla vidite pa piše Hasberg, Hošberg. To je pa stari grad na robu planinskega polja. Danes poznamo na žalost samo še razvaline nekdaj najlepšega dvorca na slovenskih tleh, pa še te razvaline so se ob nedavnem potresu v Petrini izrušile, porušile, no? Tako da ta stavbna grajska dediščina na žalost propada in spodaj v spodnjem desnem kotu vasica Cerknica. Takole, torej sredi 16. stoletja imamo na zemljevidih že narisano Cerkniško jezero. No in še en nemški kartograf, kozmograf, mimo katerega ne smemo iti, Münster, on nam je pa zapustil opis sveta, predstavljajte si, no in ta barvana karta nekje skriva, verjetno bi se daj težko našli, ampak da si boste lažje predstavljali, kako so te karte nekoč izgledale tam v sredini 16. stoletja. Torej za nas, domačine, je pomembno, da imamo toponime, ki nam nekaj pomenijo in da vemo približno, kje smo. Tukaj, lejte, si potem, sem to še malo povečala, tukaj je Cerknica, niti ni opisano oziroma omenjeno Cerkniško jezero, ampak kraj Cerknica, tako, že na karti, tukaj, ker je puščica, lahko vidite, pa gremo naprej, torej Cerknica, sredi 16. stoletja. No, danes imamo že na pametnih telefonih številne karte pa mape. Po tej karti, ne, če se vrnem malo nazaj, če bi se, ker ste večinoma slušatelji iz Celja, pa tudi od drugih krajev iz Slovenije, verjetno bi kar težko našli Cerknico ali pa če vas bi povabila v Babno polje, se tukaj verjetno ne bi znašli. Ali pač bomo videli, če bi nas lahko našli. Tako še pomanjšana slika. No, pred časom, ko sem malo brskala po teh kartah iz 16. stoletja, sem pa našla še eno zanimivo karto avtorja Mercatorja. To je zemljevid Krasa, Kranjske, Istre in pa Slovenske Marke, torej objavljene kako sredi 17. stoletja. In tukaj pa nekaj najdemo, pri čemer je pa meni zaigralo srce in to zgolj slučajno. Verjetno bi kar malo se namučili in izgubili oči v vseh teh silnih imenih, ampak tudi ta karta skriva ime Cerkniško jezero. Tukaj, ne, če dobro pogledate,
bom še enkrat pokazala, ker se vam kaže Puščica, to je Cerkniško jezero in tukaj je pa že samo jezero napisano. Ne? Cerknica kot kraj in potem Cerkniško jezero, pomemben podatek. Sedaj pa bodite pozorni še na nekaj. Ne? Kje točno je sedaj Babno polje? Iz Babnega polja do Cerknice je približno 27 kilometrov, dobrih 30 minut vožnje. Seveda na tej karti nikjer ne najdemo imena Babenfeld ali pa, če bi danes pisali, bi to pisalo Babno polje, ampak tukaj pa piše po nemško, ne? Poglejte tale krogec, ne? Nekaj zanimivega. Tukaj piše Vražji vrtec. Vražji vrtec je pa gora oziroma en hrib 904 metre, ki se vzpenja nad Babnim poljem in takole nekako, ne, po tej črti, ki je rdeče barve, je šel nekoč v 3. stoletju rimski zaporni zid. No in meni je bilo to odkritje korone časa, ker sem imela ogromno časa, ne, da je ta naš toponim, Vražji vrtec, Tajfel, Garten, tudi mi rečemo, je mraz kot Tajfel, ne, kot hudič. Ne. To pomeni, da smo imeli Vražji vrtec že takrat v mislih. Janez Vajkard Valvazor, torej Slovenec po rojstvu, Evropejec po duhu, nažalost, danes ne vemo točno, kje je njegov grob. Meni osebno je njegova življenjska zgodba izjemno pri srcu, rada ga prebiram, rada prebiram kakšne razprave. Vem, da v kraju Krško ima pravo, pa ne pravo hišo, v kateri naj bi umrl. Kar me pa žalosti je pa to, da je Janez Vajkard Valvazor vse svoje življenje, vse svoje življenjske moči, ne nazadnje je, ko je izdal Slavo Vojvodine Krajinske, zastavil Bogenšperk, prodal. Na koncu, to me žalosti, da je na koncu umrl obubožan in brez vsega in da pravzaprav niti ni ne vem koliko časa užival to svojo slavo. In žalosti me tudi to, da je Janez Vajkard Valvazor edino priznanje za časa svojega življenja dobil v tujini in to na angleškem dvoru, na takratni akademiji znanosti lahko rečem. In tik po Valvazorjevi smrti v Sloveniji smo dobili tudi Akademijo Operosorum, Akademijo delovnih, ki je nekakšna predhodnica današnje Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Prej sem vam že omenjala Narodno galerijo, no pa sedaj gremo pa v Narodni muzej. Tudi bomo šli izven, ven iz muzeja, ampak sedaj smo že noter in ko gremo po stopnicah, če se malo obrnete, ozrete proti stropu, boste videli različne medaljone in na enem od teh medaljonov je tudi Janez Vajkard Valvazor. To je delo Jurija Šubica. Torej, rekla sem, da je edino priznanje dobil leta 1687 in bil je takrat izvoljen za člana angleške kraljeve družbe. Zakaj? Torej, dobil je ta pomemben naziv zaradi opisa slave, zaradi opisa, zakaj Cerkniško jezero presiha. Dobrih 75 let po njegovem opisu je neki drug pomemben slovenski mož, vam ga bom tudi nocoj predstavila, njegove opise, trditve ovrgal. Ampak za Valvazorjev čas je to bilo kot pribito, drugače mu njegovi kolegi v Angliji ne bi verjeli. Torej, ko pa gremo v Narodni muzej, skozi park, mimo parka,
se lahko zazremo v to podobo Janeza Vajkarda Valvazorja. Če pogledate njegovo desnico, kip stoji pred Narodnim muzejem, ta desnica nas nekako vabi, da stopimo v hram, v Narodni muzej, ki se ponaša za 200-letno zgodovino in hrani vse tisto, kar nas Slovence dela Slovence. Od piščali, ki so jo našli v divjih babah, do vaške situle in tako naprej. No, moji slušatelji vejo, kako sem jih učila, da ne malo pogledajo na osebne izkaznice in da bojo videli, kaj se vse skriva na osebnih izkaznicah. Tudi vi potem po koncu mojega predavanja oziroma predstavitve lahko malo pogledate, pa premaknete osebno izkaznico, pa boste videli detalje vaške situle. Torej, Valvazorjevo potovanje je trajalo kar 15 let, tudi sam je bil v vojski, kot vojščak je obiskal pomembna evropska mesta, bomo rekli, ampak Krajnski je pa posvetil vse. En spomenik stoji v Ljubljani in ta spomenik je poleg spomenika Valentinu Vodniku na Vodnikovem trgu v Ljubljani. To sta prva dva spomenika, ki sta bila postavljena pomembnim osebam iz kulturnega življenja in hvala Bogu, ta spomenika še stojita, če smo malo šaljivi, vemo, kaj se spomeniki dogaja. Ampak tudi cerknica se je posvetila oziroma je postavila en zanimiv spomenik z grbom Janeza Vajkarda Valvazorja in ta obelisk stoji nasproti proti turškega tabora v neposredni bližini knjižnice Jožeta Udoviča. Prav ta prostor, tabor, kjer stoji cerkev Marijinega rojstva, knjižnica Jožeta Udoviča, v Urbančevem stolpu se je rodil pesnik, prevajalec Jože Udovič. Če gremo pa malo na drugo stran cerkve, bomo pa našli še eno simpatično hišo, v kateri upam, da bo nekoč zaživel muzej, to je pa rojstna hiša skladatelja in učitelja pedagoga Frana Gerbiča. En majhen prostor v neposredni bližini cerkniškega jezera, kar diha po izjemnih osebah. Tako Janez Vajkard Valvazor kot tudi drugi so opisovali cerkniško jezero skozi štiri različne letne čase. Vsak dan lahko rečem, da je drugačen, vsaka minuta. Cerkniško jezero je prostor, kjer lahko drsamo, če je dovolj debela ledena skorja, lahko lovimo ribe, lahko po njem plavamo ali v njem plavamo ali pa se celo, kadar se posuši, tudi sprehajamo. No, če pa se postavimo na pravo mesto, pa lahko v ozadju zagledamo, vidimo tudi še en simbol Slovencev, to je pa naš najvišji očak, to je Triglav. In takole izgledajo pa prelomljene ledene ploskve na cerkniškem jezeru. To je fotografija Valentina Šajna in če dobro pogledate, Cerkniško jezero je tudi izjemen habitat, izjemen prostor, kjer gnezdi ali pa samo malo počiva več kot 300 vrst ptic. In ravno v nedeljo so ornitologi, biologi šteli ptice, ampak k pticam se bomo še malo pozneje vrnili. Torej,
Cerkniško jezero od vzhoda do zahoda, dobro nemško miljo, torej 7,5 km, od severa do juga dobre pol milje. To pomeni, da če ga želimo obhoditi, prehoditi okrog in okrog, si moramo vzeti kar nekaj časa. Seveda pa ni treba, da samo hodimo v poletnih mesecih oziroma maja, ko se nekako začne turistična sezona, si lahko tudi izposodite čoln ali pa kanu, ampak Cerkniško jezero ima še neko etnološko posebnost, to so pa jezerski čolni. Sedaj strokovnjaki pa jezikoslovci si včasih malo skočijo v lase. Če ste brali trilogijo Janeza Jalna Bobri, ste lahko tam slišali za izraz drevak. Ne? Z drevakom so se vozili koliščari, no pri nas imamo pa jezerski čoln, tretji izraz je pa še deblak. Kakorkoli že, pomembno je, da so se lahko ljudje premikali tudi po vodi in ta tradicija izdelave jezerskega čolna se v zadnjem času ponovno obuja. Zlasti zato skrbi Ljoba Jenče, ki se sicer ukvarja z zbiranjem ljudskega izročila, kar nekaj zgoščenk je izdala tudi na temo Cerkniškega jezera. Ena zgoščenka nosi naslov, je šla meglica čez jezero. Ali pa tudi nedolgo nazaj je bil še en gospod, ki je ravno tako izdeloval deblake oziroma jezerske čolne. Ko sem začela z Valvazorjem, pa omenila, da je že Valvazor navajal več kot nekaj 10 avtorjev, ki so pisali o Cerkniškem jezeru, pa ravno kar smo dobili pomembno delo Hakeja, oriktografijo Krajinske. Ne morem tudi mimo izjemne monografije, čeprav avtor Janez Kebe v tej monografiji z naslovom Cerkniško jezero in ljudje ob njem bolj opisuje vasi pa rodbine, ampak del svojega razmišljanja, del svojih poglavij omenja oziroma posveča tudi Cerkniškemu jezeru. Sedaj vam bi pa rada predstavila še eno dušo notranjsko, ki je bil zemljemerec in še marsikaj, ki je točno je Franc Anton Steinberg pokopan, vemo, ne vemo pa, kje so njegovi posmrtni ostanki. Namreč pokopan je bil na današnjem delu Vodnikovega trga v Ljubljani, torej žalostno je končal, če smem tako reči, tako kot Valvazor. No, tale možakar, Franc Anton Steinberg, tudi za njega sem slišala ne v osnovni šoli, niti ne v srednji, ampak šele dobrih 5 let nazaj, ko je knjižnica Jožeta Udoviča izdala njegovo pomembno delo. Če govorimo o slavi Vojvodine Krajinske, eno poglavje, mislim, da je to 4. poglavje, je res posvečeno Cerkniškemu jezeru. Ampak Steinberg je pa celotno knjigo, debelo knjigo, posvetil Cerkniškemu jezeru z izjemno dolgim naslovom, temeljito poročilo o Cerkniškem jezeru in njegovih pojavih in tako naprej. Tale možakar, ki je bil vsestranski, poglejte, koliko poklicev so včasih ljudje imeli. Od zemljemerca, kartografa, politehnika, rudarja in slikarja se je rodil na gradu Kauc, tako rečejo domačini, torej grad Kalec pri Zagorju, to je preko Javornikov v Pivški kotlini. No, ta grad Kauc je znan iz časov Miroslava Vilharja. Miroslav Vilhar je bil narodni buditelj in ko smo že dobili vlak, so z vlaki prišli
na pivški tabor, to ste zagotovo slišali, ker se je zbralo okrog 8000 ljudi leta 1867. No in Steinberg je nekaj časa živel ob Cerkniškem jezeru, ampak glavnino pozornosti oziroma čas za raziskovanje Cerkniškega jezera pa je Steinberg našel šele potem, ko se je upokojil. In tukaj je pa njegov zemljevid, ki je izšel leta 1761. Lahko rečemo, da 200 let po tistih zemljevidih, katere sem vam prej kazala na začetku. In Steinberg je tudi tisti, ki je nekako ovrgal teorijo Janeza Vajkarda Valvazorja. Skratka, Franc Anton je bil zelo praktičen možakar in je povedal, da pač Cerkniško jezero presahne oziroma vode vtečejo takrat, kadar ima voda preveč, ne? Oziroma bomo takole rekli, to majhno Cerkniško polje obdano z gorami je premajhno, da bi zadržalo vse te silne vode, ki pritečejo tako iz Bloške planote, kot iz Javornikov, kot iz Snežnika in del Cerkniškega jezera polnijo tudi reka Ljubljanica. Janez Kebe, torej župnik, domačin, je pa v svoji debeli monografiji objavil tudi barvno reprodukcijo ene od edinih oljnih slik Franca Antona Steinberga z naslovom Ribolov na Cerkniškem jezeru. In lahko po pravici povem, da sem to sliko oziroma olje na platnu tudi prvič videla v tej knjigi. Čeprav sem bila že nekajkrat v Narodni galeriji, ne vem, ali smo bili premalo pozorni ali pa ni bilo nikogar, ki bi me na to opozoril, ampak kakorkoli že, olje na platnu še vedno visi v Narodni galeriji in tudi, če boste kdaj sami šli na obisk, si ga lahko pobliže ogledate. Tako za nas, ki smo mogoče v večini laiki, kaj pravzaprav vidimo na tej izjemno zanimivi sliki, en kupenih majhnih ljudi, kar nekaj mrgoli, pa ena taka ledena, suha pokrajina je to, ampak bomo sedaj malo v narekovajih razrezali sliko, da boste doživeli čas sredine oziroma začetka 18. stoletja. Kaj je pomembno za razumevanje te slike? Namreč Steinberg piše v svoji knjigi temeljito poročilo, da Cerkniško jezero ni presahnilo 7 let, od leta 1707 do leta 1714. In če vode niso odtekle, pomeni, da z vodami niso šle ne vem kam ribe, ne, ščuke in tako naprej. To pomeni, da je bilo na Cerkniškem jezeru ogromno rib. Vemo pa tudi, da so imeli lovno pravico do rib, je imela gospoda okoliška, lastniki dvorca Hasberg, snežniška gospoda in tako naprej, ampak pravico so imeli tudi cistercijani in tako naprej. Redovne skupnosti vemo, da smejo jesti samo, mislim, da ne vseeno, ampak kartuzijani, cistercijani, ja, da smejo jesti samo belo meso. Ampak leta 1714 je pa lahko na Cerkniškem jezeru lovilo ribe staro in mlado, bomo rekli. Ne? In to je naš Steinberg tudi lepo ujel, narisal. In gremo sedaj tako malo po delih slike.
Živalv vzor opozarja na dokaj pohujšljivi način lova rib. Ne? In piše, da se ti ribiči včasih nastavijo v takem kočljivem položaju. Namreč notranjci so ugotovili, da je najbolje, da grejo kar goli v vodo. Ne? To, da za novo leto skačejo v ledeno morje, torej ni nič novega. Ne? Verjetno so brali Valvazorja, tako da so se tamle naučili. Torej, lejte, tukaj imamo en del olja na platnu. Če pogledamo v ozadju, vidimo sak, to je priprava za lov na ribe. V ospredju vidimo sani in tukaj vidimo ogenj in ribiča, kako ga žena preoblači in prosi, naj se hitro preobleče, da se bo posušil. Pa gremo malo naprej. Torej, sak je ta ročna priprava z mrežo v obliki vreče, pritrjena na palici za lovljenje rib in rakov. To je sploh zanimivo, no, če prebiramo te stara gradiva, kako so šle lovne pravice. Na zadnjem mestu je bil preprost človek, ne? In to leto je bilo pa res izjemno bogato. Tukaj vidimo že nekega plemiča, lepo oblečenega v oranžnih oblačilih, s pohodno palico, tako leseno. Ne? Tukaj vidimo, da pijejo, jejo, imajo psa. Slivnico je tudi lepo Steinberg narisal v ozadju, potem cerknico z taborom. Tukaj je prikazano, kako sekerami sekajo led, kupi nalovljenih rib. In kar je zanimivo, na sredini slike vidimo pa tudi samega Steinberga med risanjem. No, takole. Lahko si malo zapišete ali pa zapomnite, če koga zanima kaj več, vam toplo priporočam film z naslovom Franc Anton, plemeniti Steinberg, človek baročne popolnosti, je v arhivu RTV Slovenija. No in tam vam bo gospod Ferdinand Šerbel podrobno še razložil, zakaj je to olje na platno tako pomembno. No, to je naslovnica knjige, ki je izšla seveda v nemškem jeziku leta 1761 in Slovenci smo jo prvič dobili v prevodu šele leta 2015. Zakaj tako pozno? Verjetno zato, ker tisti, ki znajo tole gotico brati pa prevajati, jih to niti ne zanima, ni bilo pa niti založnika, ki bi se odločil za ta prevod oziroma za natis, tako da smo lahko izjemno hvaležni direktorici naše knjižnice Jožeta Udoviča, da lahko to sedaj prebiramo v slovenskem jeziku. Knjiga je pravzaprav dokaj zvesta, kar se tiče tiska, kar se tiče postavitev slik zemljevidov izvirniku. No, tole je pa naslovnica slovenskega prevoda in tukaj tudi vidite, kako dolg naslov ima knjiga, temeljito poročilo o nanotranjskem ležečem cerkniškem jezeru, in v njem so vse njegove redkosti na podlagi 15-letne eksperience, nad vse natančno opisane. Torej, tukaj nam Steinberg pove, da je raziskoval Cerkniško jezero kar 15 let. To pomeni, da se v enem kratkem predavanju uro pa pol ali pa 70 minut ne da veliko povedati. No, ampak vsi pa
ki se kakorkoli ukvarjamo s turističnim vodenjem, predavanji in tako naprej, pa vedno citiramo na neki način Steinberga. Ne? On tukaj lepo pravi, da se v njem, torej v Cerkniškem jezeru, vsako leto ribari, lovi, seje in požanje pridelek, spravi seno in slamo in kakor tudi ob njem živeči prebivalci lahko skrbijo za ekonomijo. Lahko bi rekli, da so danes samo oskrbni oziroma da skrbijo za gospodarstvo. Kaj pa Cerkniško jezero danes? Torej, potrebovali smo skoraj da 2000 let, da si pa danes lahko Cerkniško jezero ogledate nekoliko drugače. Tam v 70-ih letih prejšnjega stoletja so iz Cerkniškega jezera hoteli napraviti Brione. Tukaj, če bi se to uresničilo, bi bilo danes na teh fotografijah verjetno neki hoteli, kakšno mesto, kakorkoli že. No, tukaj se pa lahko zahvalimo krasoslovcu, profesorju Pavlu Kunavarju. On je napisal in objavil v dnevniku Delo, v časopisu, en izjemen odmeven članek, ki ga je naslovil Roke proč od Cerkniškega jezera, hudičevi vajenci. No, danes za Cerkniško jezero skrbi Notranjski regijski park. Notranjski regijski park je park, ki ga je ustanovila civilna družba, torej to ni park, ki bi ga ustanovila država in ta park zelo lepo dela. V zadnjem času je uredil strugo stržen, to pomeni, da Cerkniško jezero teče tako, kot je teklo iz Gornjega jezera do stržena, kot v starih časih Valvazorjevih. Torej, že prej sem vam pa dejala, da so najlepše podobe Cerkniškega jezera, če se povzpnemo bodi si na Slivnico, tukaj v severnem delu oziroma v severno-vzhodnem delu nad Cerkniškim poljem. Torej spodaj, če dobro pogledate barvo polja, to, kar je rjavo, vse to je poplavljeno. Tukaj se že malo vidi, kako je šla struga. Tole je eden od otokov, eden se še skriva. No, to je pa moj pogled z vrha oziroma niti ne z vrha, ampak za tak pogled sem se morala povzpeti na Javornike. Torej, Javorniki, kako vam jih predstaviti, da jih boste razumeli, nimajo nekega izrazitega vrha. To je gorovje, za katero so značilni kopasti vrhovi. Torej, kopasti vrhovi so tudi značilni za klasičen kras. No in tukaj smo se s planinskim društvom Cerknica podali na eno od razglednih vrhov, ki je obrnen že malo proti Pivški kotlini, to je Kožlek. Ampak najlepši pogledi in da tudi vidimo, kaj sedaj pomenijo te milje, 3 milje pa 6 mil na Cerkniško jezero je nedvomno z vrha. No, to vidite Slivnico. Potem tole je Dolenje jezero, poleg Dolenjega jezera imamo še kraj Gorenje jezero, tudi na Gorenje jezero se bomo še odpravili. Torej, Slivnica, lepo se vidi, kako se spenjamo, taka lepa, nezahtevna pot iz Cerknice. Cerknica je danes mesto, kar ima dovolj prebivalcev, in nekako v sredini Cerknice je protitabor turški, torej tabor s cerkvijo Marijinega rojstva, Dolenje jezero in če gremo še takole po sredini polja, tukaj na levi je pa Dolenja vas in v Dolenji vasi je nekaj časa živel in delal naš notranjski akademski slikar
Franc Perko oziroma Lojze Perko, katerega verjetno poznate po njegovih upodobitvah cerkniškega polja, pa tudi loškega polja. No, še en pogled proti Rakeku, proti Rakovški uvali in v ozadju, malo je skrito, pa Rakov Škocjan in tukaj, ker je kurzor, to je pa cerkev svetega Volbenka. Torej, cerkniško polje, ena sama ravnina, tako kot smo že rekli, okrog in okrog je jezero obdano z gorami. Kako odkriti cerkniško jezero? Že kar nekaj desetletij si lahko v kraju Dolenje jezero ogledate muzej cerkniškega jezera, kjer vam avtor makete Vekoslav Kebe lepo predstavi vse te značilnosti, zakonitosti, zakaj cerkniško jezero je, zakaj cerkniškega jezera ni. Poleg makete vam pokažejo tudi multivizijo različnih bogatih fotografij o cerkniškem jezeru. No, danes se je pa ta muzej razširil še na etnološki del zunani, ker je odprt muzej, kjer vidimo lahko, kako Vekoslav Kebe izdeluje jezerski čoln. V zgornjem delu muzeja jezerski hram so predstavljeni razni predmeti, tiski, izdaje, knjige, monografije, vse, kar je povezano s cerkniškim jezerom in seveda predstavljeni so tudi pripomočki, s katerimi so nekoč jezerjani lovili ribe. Prej smo omenjali te mreže, sak. Tukaj vidite en tak bt, ne? Kakšno ribo so tudi malo udarili z btom po glavi, tako da je bila omamljena. Tukaj je koš, ne? Kadar je bila dobra lovna sezona, so kar tako s košem ulovili ribo. Seveda so bili to malo krivolovci. No, Cerkniško jezero pa lahko odkrijemo oziroma ga bomo najbolje doživeli, če se podamo na katero izmed peš poti. Je že tako, da brez zemljevida ne boste prišli nikamor ali pa marsikam drugam. Ne? Če ste takega odprtega, raziskovalnega duha, seveda lahko se izgubite. Tudi sama se ponavadi, ampak takrat človek največ odkrije. To je eden od izvirov Cerkniškega jezera v bližini kraja Gornje jezero. Lahko okrog in okrog prekolesarite, najdaljša pot kolesarska, mislim, da je okrog 40 kilometrov. Za vse te poti danes skrbi Notranjski regijski park. No, v preteklem letu pa je Notranjski regijski park dobro označil in odprl dve novi poti. To so moji slušatelji iz študijskega krožka, izviri, ki nas napajajo z močmi. To je bil tisti redek trenutek, ko smo lahko se družili, pa ne prav za dolgo, ampak ravno dovolj, da sem svoje slušatelje odpeljala na novo učno pot Drvošec. In ko sem vprašala na začetku vstopa v Notranjski regijski park, v glavni sezoni stoji lojtrnik. No in zraven lojtrnika je bila mlada študentka, ki nas je pozdravila, imela je promocijski material. In včasih sem jaz tudi malo hudomušna, ne? Pa vprašam, kaj pomeni Drvošec. Pa pravi, da je Drvošec vrsta ptice, ne? No dobro, pa nisem nič potem komentirala, ker nas je bilo preveč. Drvošec je prostor, kraj, kjer se nabira drva. Je pa res, da je ta pot Drvošec označena s piktogramom in na tem piktogramu je narisana ptica
Bobnarica. No, ta pot Drvošec je pot izjemnih razgledov na Cerkniško jezero. Prej, ko smo prišli na Cerkniško jezero, mogoče 5 let nazaj, smo samo bentili, da ne vemo pravzaprav, kaj naj na Cerkniškem jezeru delamo. Ni pa to, da bi človek kar hodil sem pa tja. Moramo namreč vedeti, da Cerkniško jezero oziroma parcele, da vsak Cerkničan je del, je lastnik del te parcele. In ne smemo kar takole hoditi po tuji posesti. No, tale pot Drvošec, ne bomo šli s čolnom, ampak peš, večinoma poteka skozi gozd in je svojo dolžino 3,7 km v eno smer, primerna za vsakogar, ki le pazi na primerno obutev. Torej v obe smeri dobre 7 kilometrov ali pa 8, če še malo zaidemo. In načrtovalci poti so pot tako začrtali, da vam res sama pot pove ogromno zanimivosti. Postavljene so informacijske, didaktične točke. Nedolgo nazaj je bila pot Drvošec tudi razglašena za najlepšo pot v Sloveniji v letu 2020, kar je pa pomembno za take študijske skupine, za tako imenovano tretje življenjsko obdobje, je pa to, da se lahko do določene točke oziroma neposredne bližine lahko zapeljemo tudi z avtobusom in gremo potem samo na eno od razglednih točk. Na celotni poti so potem predstavljene s piktogrami vrste ptic, katere ptice gnezdijo in tako naprej. Sem pa tja lahko najdemo tudi citate iz Valvazorjeve slave. Imamo pa na tej poti tudi 3 oziroma celo 4 razgledne točke, opazovalnice. To nam je prej manjkalo. Od tod lahko opazujemo ptice ali pa takole lepo zimsko jutro. Del te poti Drvošec sta opazovalnica Kuharca in pa Klejni vrh. In tudi Notranjska, ne boste verjeli, ima tudi prvi razgledni stolp. Otočec. Ne? Poznamo kar nekaj razglednih stolpov po Sloveniji, Gonjačev, Brdih, pa potem vemo, da so sedaj imeli celo referendum v Rogaški Slatini, pa Vinarium in tako naprej. No, mi smo pa takole lepo postavili opazovalnico Kuharco, Klejni vrh, lahko se povzpnemo in opazujemo ptice ali pa samo poslušamo melodijo Cerkniškega jezera. No, tole je pa 10-metrski stolp, otočec. Bilo je tole postavitev kar majhen podvig. Se pravi, sama sem imela leto srečo, da smo šli s tole mojo skupino ravno v tistem času, ko je bilo to še odprto. Danes zaradi prenosa okužbe se niti ne smete povzpeti, tako da boste za obisk Cerkniškega jezera malo še počakali. Danes ima Cerkniško jezero številne obiskovalce, nekateri še vedno ne vejo, kaj naj počnejo na Cerkniškem jezeru. Mogoče bi veljalo tudi upeljati kakšno stražo, naravovarstveno, kakorkoli že. Podobe so izjemne. In če gremo mi še malo naprej, v vseh 4 letnih časih lahko občudujemo razpoke, požiravnike, vrtače, niti si ne predstavljamo, da smo na Cerkniškem jezeru. Tukaj vidite 2 nasproti, suho Cerkniško jezero
in pa kadar je voda. In ne smemo zanemariti tudi dejstva in vsa priporočila, da ni kar tako se varno drsati sedaj po zimi, ker če se led zlomi, če ni debela skorja, poglejte, kakšne luknje so, kakšni požiravniki. Varno je včasih biti raje kar na obali, če smem tako reči. Preden gremo mi še na eno pot, na pot izvirov proti Gornemu jezeru, je pa tukaj izvir pod Javorniki Skadulca. No in ta Skadulca meni ni dala miru. O njej piše Valvazor, pa pišejo v notranjskem regijskem parku, ampak prej sem vam rekla, da brez zemljevida ne pridete nikamor ali pa marsikam drugam. In tako se je tudi meni zgodilo, čeprav se nekako štejem, da sem domačinka, da nisem tako hitro našla te Skadulce. No in iz te Skadulce naj bi letele črne race, brez glav in tako naprej in zato so se Valvazorju smejali. Jaz sem pa imela to srečo, da sem Skadulco našla 18. oktobra 2020. Točno na tisti datum, na katerega je tudi sam Valvazor pisal o tej čudni jami, iz katere letijo črne in slepe race. To je ena od informativnih točk te daljše poti Cerkniškega jezera, poti Drvošec. Sedaj gremo pa še na eno pot, pohodno, novo pot, ki se začne pod vasjo Gorenje jezero. Pri naselbinih Rastene Nive, to niti ni pomembno, da si zapomnite. Pomembno je pa, da si zapomnite, da imamo poleg Cerkniškega jezera še dva kraja, Gorenje jezero in pa Dolenje jezero. In na Gorenjem jezeru se pravzaprav začne vsa ta zgodba. Tukaj se začne rojstvo Cerkniškega jezera in pravljična pot, pot izvirov nas pripelje do izvirov, ki čudežno polnijo Cerkniško jezero. In kar letos nisem mogla ne vem koliko potovati širom po Sloveniji, sem to pot, mislim, da sem šla ene petkrat jo prehoditi. Izjemna pot je, še posebej je pa izjemna, če je dovolj vode in po obilnem deževju se je potrebno kar dobro obuti, opremiti, takrat niti ne moreš poti v celoti prehoditi. Izviri za izvirom se si sledijo. Je pa ta pot krožna pot, dolga samo 4 kilometre. Če je visoka voda, brez škorencev ne gre. No in tukaj so moje bločanke, ki so me ubogale in se obule škorne. Celotna pot, tudi pot izvirov, je zelo dobro didaktično opremljena. Povejo nam table, kako se kakšen izvir imenuje. No, tukaj na fotografiji je pultar, poltar, v take kamnite posode, ne, so dajali nekoč ribe, še v vodo so jih vrgli, kadar jih je bilo veliko. In gremo takole po robu Cerkniškega polja do prvih izvirov. Čovniči, potem izviri pod pečjo in to vse bubni in tukaj vidiš, kako voda priteče izpod drevesnih korenin in se lahko samo čudiš, kaj vse je Cerkniško jezero. Ob tako visoki vodi, kakor je tukaj na fotografiji, poti nismo mogli prehoditi, ampak smo se morali na polovici poti vrniti nazaj.
Pot gre tudi mimo ene od notranjskih vasi, ki na žalost počasi umira. To je kraj Laze. Na žalost ta kraj ni dosegljiv z avtobusom, kar je majhna gručasta vasica. Imajo pa v kraju Laze kmetijo, ta doleni, kjer kuhajo žganje, delajo domači sok, marmelado in tudi vejo, kdo v vasi ima pa ključe od majhne ljubke podeželske cerkvice svetega Brikcija. Ta cerkvica stoji dober kilometer iz vasi. No in tale sveti Brikci je bil škof. Nikakor nisem našla kaj več podatkov o njem. Vem samo, da je bil skupaj z svetim Martinom in da je imel tale Brikci kar dokaj težek karakter. Kako je zašel tale svetnik na Notranjsko, tudi ne vem. Žal sem vam rekla, da so Laze, ena od notranjskih vasi, na katerih oknah se nabirajo samo še pajčevine, ampak upam, da bo ta infrastruktura, če smem uporabiti to besedo, nova pot izvirov, potem pot Drvošec, potem okrog in okrog Cerkniškega jezera bojo na novo speljane kolesarske poti. Upam, da bo vse to pripomoglo k revitalizaciji notranjskega podeželja, predvsem k odpiranju novih delovnih mest, predvsem pa tudi k zavesti, kaj pravzaprav Cerkniško jezero je. Jaz sem vam želela tako na hitro v 70 minutah pripraviti eno majhno prgišče lepot, en pregled. Upam, da sem vas prepričala, da je vredno obiskati Cerkniško jezero. Kako ne? Ne, če se spomnimo že 2000 let nazaj, je nekdo že vedel, da je Cerkniško jezero, pa če se spomnimo na Valvazorja, Steinberga, pa da ne omenjam vseh tistih, ki jih sploh nisem omenila. Torej, Notranjska s Cerkniškim jezerom in celotnim notranjskim podoljem turistično še ni tako razvita. Včasih je bila tudi verjetno prepuščena sama sebi, oziroma tudi Cerkniško jezero je bilo prepuščeno. Danes je pa prostor okrog Cerkniškega jezera urejen in vreden vseh tistih obiskovalcev, ki imajo nek odnos do narave in do ohranjanja dediščine. Takole, dragi moji slušatelji, dragi moji Celjani, najprej moram vas nagovoriti in seveda vsi ostali, ki ste tole slabo urico in pol preživeli z nami. Torej, povezali smo s pomočjo računalniške tehnologije najhladnejši naseljeni kraj, to je Babno Polje, s Knežjim mestom, potem, kolikor vem, so iz Ljubljane z nami prijavljeni, iz Škofje Loke in tako naprej. Če ima kdo izmed vas kakšno vprašanje, me lahko vpraša. Če ne, vas bi pa rada povabila na še eno moje predavanje. Vi ste mi sedaj zaupali vaše elektronske naslove, in upam, da me ne bo noben tožil, če vam bom jutri tekom dopoldneva poslala še eno povabilo. Namreč v sredo ob 18. uri imam odprto predavanje za knjižnico Jožeta Udoviča ob 18. uri. Predstavila bom pa moje notranjske poti
oziroma naslov predavanja je Na domačem pragu, torej poti, katere sem prehodila v tem čudnem času, v času COVID-19, ko pravzaprav nisem smela daleč od domačega praga. Rada bi se tudi zahvalila v Srednji knjižnici Celje, ki je omogočila to predavanje, in društvu oziroma Univerzi za tretje življenjsko obdobje, Kristijanu in seveda tudi vsem vam za vašo pozornost in toplo povabljeni, če kdo lahko, v sredo ob 18. uri s prijavo na moj elektronski naslov vam bom potem poslala povezavo.